Rekreacija. Pozdravljeni klobučniki in klobučnice, tule v studiu smo krasno razpoloženi in smo se že prav pošteno razgibali. Z našim gibanjem pa se bomo danes spustili kar 10, 20, 30 let v našo zgodovino gimnastike. Z nami je tudi gospod Tine Šrot, pozdravljeni. In kar na začetku bi vas vprašala, kdaj in kako ste tekmovali, kateri so bili vaši kolegi in kakšni so bili vaši začetki? Jaz sem rojen v Celju in sem stanoval poleg telovadnice in Zlatarne Celje, tako da sem se hkrati začel učiti telovadnih veščin in svoje poklicne stroke, se pravi oblikovanje nakita. Vi ste sodelovali tudi na večjih tekmovanjih in tudi vaš kolega je bolj znan kot vi. Vi ste bili nekako ves čas v njegovi senci, pa bi otrokom povedali, kdo je to bil. To je bil naš največji šampion Miro Cerar. Imel sem to priliko, da sem bil edini iz njegove generacije, da sem začel kariero z njim že kot mladinec in sva tekmovala v mladinski reprezentanci najprvo, potem pa tudi več kot 10 let v državni reprezentanci na vseh svetovnih prvenstvih, olimpijadah in tudi evropskem prvenstvu. Katerih olimpijad ste se udeležili in kateri uspeh vi smatrate, da je za vas največji uspeh? Udeležil sem se olimpijskih iger v Tokiju 64. leta, potem olimpijskih iger v Meksiko 68. leta, svetovnega prvenstva v Pragi 62. in evropska prvenstva v Belgrado 63. kjer smo dosegli tudi svoj največji uspeh, bronasto kolajno preskokov preko konja. Da pa mi ne bomo danes samo govorili, smo vas v studiju povabili s čisto drugačnim namenom in jaz vam danes kar prepuščam besedo in tudi, da nas dobro ogrejete in tudi naše klobučnike pred ekrani. Klobučniki, gremo. Izvolite. Jaz vam povabo na tek in sicer vsako ogrevanje v športu se začne najprej z lahkim tekom in tudi v telovadnicah smo se posluževali tega načina. Ter za mano, na levo, en, dva, dovolj, poja. Zdaj vam pa pokazal na prav staro vajo, ki je se uporablja že za otroke in razčajnike pred vojno Sokoli in pozneje tudi v društvih Partizan in sicer takole. Potmo po prstah, se dvignemo, spenjamo, polivijamo te trke. Še više, še više, še više, še više, dovolj. Zdaj pa še lahko tečemo. Dovolj, stavite se. Sem tukaj razporedil. Jaz bom pokazal ta prvo vajo, potem pa naštete boste sledil. No, prva vaja je sledeča. Roke vzročimo, stegnemo, potem pa počet. Ena, dva, ena, dva. Tako, tri, štiri. Ena, dva, ena, dva, ena, dva, ena, dva. Dovolj. Zdaj pa sledeča vaja. Ena, dva, ena, dva. Vzduh. Tri, štiri. Ena, dva, ena, dva, ena, dva, ena, dva, ena. Dovolj. Razkoračna stoja. Vinemo se v bok. Desno roko vzročimo, pogled dlani. In imamo odklon v levo. Ena, dva, menjamo desne. Ena, dva. Ena, dva, ena, dva. Dovolj. Skupaj noge. Sedimo. Stegnemo noge pred sabo. Zdaj bomo pa poganjali kolo. Takole. En, dva, en, dva, en, dva, en, dva, en, dva, dva, en, dva, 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 dva. Dovolj. Stegni noge. Še bolj, popolnoma stigni noge, tako, dvigni noge, drži, ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, devet, deset. Dovolj, dvignite se.
Gremo pa naredi nekaj lahnih poskokov, da se malo sprostimo. Se tako le. No, to bi bila nekako priprava za malem. Zdaj pa bomo poskusili en element, ki je želja pravzaprav vseh otrok, ki zaidejo v telovadnico, in sicer to je stoje na rokah. Izvede se pa na sledeči način. Predvsem je treba telo strumno se zravnati. Izstopiš isto nogo, roke popolnoma stigne, glavo ven, dlani in potem se odvineš napeto v stojo. Dobro? No, izvoli, punčka. Stik, roke. Tako, bravo. To bi bilo vse. Hvala vam, gospod Šrot. Zdaj pa ostalo nam je še nagradno vprašanje za klobučnike. Postavil bi sledeče vprašanje. Koliko ročajev ima konj? Tako, klobučniki, odgovore nam pošlite na že znani naslov. Mi pa se za 14 dni poslavljamo od vas. Dio! Rekreacija, ja, ja. Hoj, lep pozdrav. Tole ni plesna šola, temveč čisto prava rekreacija. Malce drugačna, plesno obarvana in z mano v studiju je gostja Saša Steparski. Saša, pozdravljena. Živjo. Ti si plesna pedagoginja in koreografinja, tudi sama si bila plesavka, nato pa si se začela ukvarjati z otroci. Kako to? Odločitev je bila čisto preprosta. Dobila sem idejo, kaj z otroci lahko delam oziroma kaj je tisto, kar jim lahko dam. In to je zelo pomembno, da človek ve, da ima svoj načrt, program. Poleg tega je pomembno, da prilagodi program starostnemu obdobju, vsekakor. In najpomembnejša stvar, čez vse je pa to, da je to delo v obojestransko veselje. To sem opazila na tvoji uri. Moram pa reči, da ta ura ni takšna, kot smo je vajeni sicer po plesnih šolah. Otroci se tu ne učijo kankana, ne učijo se angleškega valčka. Kakšen je tvoj program? Ja. Ja, osnovno vodilo je to, da otroke res ne učim določenih plesov, ampak jih učim, kako uporabljati telo. Na pač plesni način. Otroci v tem 4-letnem programu za osnovnošolce od 1. do 4. razreda pri meni dobijo občutek za svoje telo, se znajo gibati. Takole, potem bi, Saša, mogoče pogledali kar nekaj vaj, ki smo jih malo prej posneli, pa bi te prosila kar za komentar. Lahko, ja. Otroci kot taki so zelo obremenjeni v tem starostnem obdobju, tudi fizično obremenjeni. In program je sestavljen na fizioloških in anatomskih osnovah plesa, s tem, da upoštevam njihove starostne značilnosti. V prvem in drugem razredu, to je zdaj drugi razred, gledamo zlasti na to, da pravilno ustvarimo držo, postavimo in dobimo občutek za gibalni center telesa, ki je v medenici. Zdaj gledamo eno vajco, ki mi rečemo mornarček ali pa zibelka. Zibelka se nahaja v medenici. Zajček spi v medenici in tega zajčka je treba zazibati. To je vajca, ki je rečemo strela, ker se telo nenadoma izproži pravo strelo. Se okroglo dvigne in zravna. Ja. Vedno uporabljam pri vajah določene prispodobe, namreč gre za to, da otrokom niso te vaje puste, morajo si vedno predstavljati iz realnega sveta določene ali živali ali pojave in zato lahko bistveno lažje in bistveno bolj natančno izvedejo tudi dokaj težke vaje. Z otroki delate tudi koreografije. Ja. Ti iz otrok črpaš verjetno tudi ideje. Kako pri vas nastaja taka koreografija?
in koliko so ti pri tem otroci v pomoč. Ja, ko smo skupaj, mi vse stransko poskušamo črpati en iz drugega. Tako otroci svojo otroško domišljijo, kot jaz pač svojim plesnim znanjem. Res je, koreografije se ne delajo po principu favoriziranja posameznega plesalca ali kdo bo boljši, ampak vzamemo si določeno temo, jo poskušamo čim bolj domišljijsko obdelati in potem, kar se da, natančno prestaviti v ples. In pomembno je to, da je ta ples vedno nastaja iz otrok ven, vedno mi oni pokažejo gibalne kombinacije in jih potem skušamo v eno celoto postaviti. Je pa res, da le ste videli mogoče samo drobtince, celoto pa lahko vidite na dnevu šole, osnovne šole Ledina, ki je v torek, popoldan ob 4 in tam lahko vidite celo koreografijo. Koreografiji se reče avtobusna ekskurzija. To zdaj le že gledamo. Ja, in to so zdaj otroci pokazali določene krajše odseke. Klobučniki, ostalo nam je še nagradno vprašanje. Pred 14 dnevi smo gostili Tineta Šrota, gimnastičarja po poklicu oblikovalca nakita. Zastavili pa smo vam vprašanje, koliko ročajev ima konj. Poglejmo, kdo bo dobil tole lepo verižico, ki jo imam okrog vratu. Podarja pa vam jo naš prejšnji gost. Saša, kar izžrebaj nekoga. Takole, kon z ročaji, ki ga uporabljajo telovadci, ima 2 ročaja. Odgovor je pravilen. Nagrado pa dobi Marko Mrdja, Kejžarjeva 37A, Jesenice. Marko, čestitam. Mi smo za danes končali. Klobučniki, stisnite še tehle 14 dni, potem pa lepe počitnice vsem. Če 14 dni se mi zopet vidimo. Živjo!